Včeraj so se začele zimske počitnice za učence in dijake iz jugovzhodne Slovenije, Koroške, Podravske, Posavske, Savinske in Pomurske regije. Skupaj za približno 122 tisoč mladostnikov. V tem tednu marsikje pripravljajo številne brezplačne dejavnosti, programe in aktivnosti. Tudi v Beli krajini. Počitniške delavnice so pripravili tudi v Belokranjskem muzeju Metlika. Na prvi od treh so otroci odkrivali, s čim in kaj so se igrali v preteklosti. Predstavili so jim zanimive igre. Mlin, Zara in pa Špana so bile srednjeveške igre in ker celo leto posvečamo v bistvu te pedagoške delavnice srednjemu veku, smo začeli pa z otroci in s temi igrami, ki so bile včasih tlele na vasi ali pa v mestu in so se jih igrali in da obujemo, kako bi temu rekli, spomine na srednji vek. Vse pa je lepše in bolj doživeto, če si igro izdelamo sami. Naredijo si mlin, podlago, narišejo mlin in pa te deščice si naredijo iz fimomase, ene so rdeče, druge so črne in se potem igrajo. Ki nekaj naredimo, ki ne znam še, kaj je to. Ta je zanimiva, ker si jo lahko še doma vzameš in jo imaš potem še doma in se še z domačim igraš. Igro mlin so hitro osvojili, nekateri pa so jo že poznali. Ja ga prvič igram, tako da še ne znam. Ja ga že skozi igram in če imaš tri poteze, eno potezo narediš. In če staviš tak tu mlin ali pa tu mlin, vzemeš lahko igralcu enega od igralcev. Probaš postaviti tri v vrsto in drugi igralec ti proba to preprečiti. Da sprotni igralec ne dobi tri koruze ali pa tri fižovčke v vrsto. Počitniški teden v Belokranjskem muzeju bo zelo pester. To je prva izmed treh delavnic, druga delavnica bo jutri z naslovom Kaj je ceh in pa v petek bo zadnja, tretja delavnica ABC v galeriji Čekambič. Ko bodo na razstavljenih slikah iskali predmete z izžrebano črko. V šolske klopi se bodo vrnili nekateri bolj, drugi manj navdušeni 4. marca.